Midva obožujeva njoke in danes jih bova pripravila iz cvetače. Lahko jih postrežemo kot glavno jed ali kot prilogo k mesnim in zelenjavnim omakam. Priprava je preprosta. Cvetača naj se kuha 10 minut. Zatem jo pretlačimo, dodamo moko in parmezan ter oblikujemo njoke. Veš, kaj je najboljše? Da jih lahko pripravimo na zalogo in shranimo v zamrzovalnik za dneve, ko ni časa za kuhanje. Le še skuhamo jih in postrežemo z omako. Dober tek!